ni vreme malo preveč siv? Ja, imaš prav, je sivo, ampak Tatra, ko jo gremo snemati, je pa rumena oziroma tako rumeno-oranžna in bo čisto v redu. Ko sva prispela na Vrhniko, sva na Franca Jeraja, ustanovitelja in prokurista podjetja Dvig, naletela na dvorišču med pripravami na višinsko delo. Najprej smo šli v stavbo, saj nama je želel nekaj pokazati. Kjer letnik pa je tole pravite 60? Cirka 60 letnik. In na čem je to bilo? To je bilo na Lorenu, ameriškem Lorenu, ki so prišli 63. leta za Skopje, veš, za potres v Skopju. Ampak to pa še k nam, ne, kot dejavnost, ne, a je tako? Absolutno. Toda k Jeraju sva prišla zaradi Tatre in takoj smo se napotili k njej. Ko je Franc obrnil kontaktni ključ, je bliskovito vžgala. Tako je povedal, da motor ni izviren, saj jo poganja Tamov 240 konjski 8-valjnik. Staro Čehinjo sva najprej peljala na kratek sprehod. Shema pretikanja je obrnjena. Prva prestava je desno in nazaj, druga malo bolj levo in naprej, tretja naravnost in nazaj ter tako dalje. Več kot 5 jih pa tako ni. Toda Franc to popolnoma obvlada. Pogled naprej delno ovira velik kavelj, a najprej nekaj osnovnih dejstev o tovornjaku. Zgodba o triosnem terenskem tovornjaku se je začela že ob začetku druge svetovne vojne, ko so izdelali model 81 s pogonsko konfiguracijo 6x4. Kasneje so zasnovali model 111 in ga izdelovali v obdobju 1942-62. Tudi tega je poganjal 8-valjni dizelski motor, le da so dodali priključljiv pogon na prednjo os. Leta 1957 so izdelali nov model 138, ki so ga izdelovali do leta 1971. Velika večina teh tovornjakov je bila v konfiguraciji 6x6. Leta 1972 je na ceste zapeljala nova Tatra 148, ki je v proizvodnji ostala celo desetletje. Vse naštete Tatrine tovornjake so poganjali 8-valjni dizelski motorji, poleg 4 ali 5 stopenjskih menjalnikov so vozila imela reduktorje in diferenciale z zaporami. Osnova je bila tako imenovana hrbtenična cev, ki je služila kot šasija. Sprednji kolesi sta bili podprti z vzvojnimi vzmetmi. Tatra 148 je veljala za odlično terensko vozilo in je bila eden pomembnejših čeških izvoznih artiklov. Tudi pri nas je bila sila priljubljena. Jerajevo dvigalo je nameščeno na podvozje Tatre 148, letnik 1980. Prvo delo, ki ga je dobil, je bilo dviganje bremen za most čez Savo na ljubljanski obvoznici, Tomačevo, ki ga je gradilo podjetje Ingrad Celje. Začetnih 5 let v tej dejavnosti je bila ta Tatra Jerajevo edino dvigalo in z njim je med drugim tudi posredoval pri prometnih nesrečah. Po 5 letih je kupil drugo dvigalo in leta 1990 še tretjega. Potem je podjetje začelo hitreje rasti in danes imajo v strojnem parku 14 avtodvigal nosilnosti do 200 ton in z do 90-metrsko dvižno roko. Z njimi dvigujejo tovore,
ki jih za potrebe naročnikov tudi prepeljejo ter namestijo na konstrukcije oziroma vgradijo v objekte. Franc je povedal, da je tovornjak sicer hrupen, a še vedno popolnoma uporaben. Moraš biti grob, no. Tako. A je res trda? Ja, ne. Daj pina, daj pejo kar naprej. Ja, k sebi. Prehiter prešaltaš. Čak, Kar a ni v redu? V redu. V redu, Ja, tole bomo šla kar naprej, sej. kar pet naprej. Prestavna ročica ima nekaj zračnosti in je precej trda. Med vožnjo sem ugotovil, da je hidravlični volanski servo čisto soliden. Rikard. Takle, približno bo. Ja, špegli so slabi. Ja. Kako stavim? Še pet. Evo, stoji lepo. Tega daj pa v ler. Pri 45-letnem dvigalu je treba še veliko postoriti na roki. Podporne noge je bilo včasih tudi treba ročno izvleči, pri jeraju pa so za to nalogo namestili hidravlične valje. Franc se je bliskovito povzpel v kabino in že začel dvigati roko dvigala. Nato je namestil verigo za pripenjanje tovora. Potem je tovor pripel in pokazal, kako je treba dvigalo upravljati. Med delovanjem dvigala se delovne ure pridno nabirajo. Zaključil je vajo in tovor odložil na tla. Na koncu je bilo treba le še odstraniti verige in roko spustiti na nosilec.
Navdušen strojnik se je spustil iz kabine in zložil podporne noge. Je raje za konec povedal, da je to dvigalo starodobnik. Z njim občasno dvignejo kakšen tovor za prijatelje ali pomoči potrebne posameznike. In s Tatro je to vedno brezplačno.